kaj lahko vi doma naredite za to, da bi se počutili bolj umirjeno, za to, da bi vas manj skrbelo, za to, da bi bili bolj mirni, za to, da bi bili bolj zdravi na koncu koncev, za to, da bi bili bolj srečni. Zelo preprosto je, ampak včasih pozabimo na to. Obdajte se z lepimi zvoki, obdajte se s krasnimi zvoki, takšnimi, ki dobro vplivajo na vas. Mogoče je to glasba iz vaše mladosti, mogoče je to ptičje petje, mogoče je to vaše lastno petje. Naš glas je najboljši instrument, ki ga dejansko imamo in barva našega glasu je točno taka, ki je najbolj zdravilna za naše telo. In ja, potem to pomeni tudi, da utišamo oziroma damo stran tisti zvok, ki ga pa nimamo radi. Naj bo to dretje pri sosedih, ne vem, pa si laješ, kakorkoli že, zvok ima neverjeten potencial, za dobro počutje, za zdravljenje na vseh možnih načinih in vseh možnih nivojih. In doktorica muzikoloških znanosti in medij, to je doktor Mira Omerzel Mirit, ki je sicer tudi pranojedka. To pomeni, da ne je hrane v taki fizični materialni obliki. Je tudi o tem govorila. Govorila je o tem, kaj je zvok in kakšen izjemen vpliv ima na človeka. V teh nekaj sekundah nam bo zaupala več. Naši davni predniki so zelo dobro vedeli, kakšne zvoke, kako jih skarmonizirati, kajti zvok je vse. Zvok je tudi tvarina, tudi materialni svet. Spravi, vse, kar je vtipljivo, vidno in tudi nevidno, poznamo, spravi, slišni zvok in neslišni zvok. Naše emocije, naše misli so neslišni zvok, ki ga pa potem napravimo slišnega, ko obesedimo recimo neke naše občutke ali pa neke naše misli. Že Pitagora je opozarjal, ker je bil tudi svečenik, matematik in zdravilec, je opozarjal na to, da je vse zvok, a ne? Starovedska kultura in vse ostale kulture so govorile o zvoku kot o našem eliksirju, kot o naši danosti. To se pravi, če uporabljamo napak naše misli, če smo jezni, če smo ljubosumni, če smo zavisni, če se jezimo, je to prav tako zvok. In če gremo s takim zvokom spat, malo pred tem, nas bo ta zvok razgrajeval. Lahko se stavimo, lahko se oglašujemo z dobrim zvokom, s takim harmoničnim, ki oglašuje tudi naše misli, čustva in telo, ali pa nas razglasi. Zvok je alkimija, dejansko razstavlja in sestavlja. Zberite sami, ali želite, da vas sestavi, ali želite, da vas razstavi. V davni preteklosti so iskali harmonijo, sozvočje, blagozvočje, ki v nas prebuja najboljše kvalitete, ki jih imamo. Zato ni vseeno, kaj poslušamo, ni vseeno, kaj vidimo, kako se odzivamo in v mislih in čustvih in s telesom, kaj zavrtimo. Razmislite torej, kateri je tisti zvok, ki vas osebno uglasi in kateri je tisti, ki vas razglasi. Mene vsekakor najbolj uglasi smeh mojega otročička, kaj pa vas, no, pomislite. Sicer pa za lepši dan oziroma za dan poln zanimivih izzivov in resnice, priporočamo tudi neke razvedrilne duhovnosti in sicer potegnimo kakšno karto, resnica ali izziv.